Lep pozdrav, jaz sem Julija Sojič, v prvi vrsti mamica 13-letnemu staremu sinu, drugače pa lastnica terapevtsko-lepotnega centra Svetlobni dotik in imetnica blagovne znamke Dvorec Trebnik, kjer imamo svojo lastno proizvodnjo kozmetike, različnih izdelkov iz zelišč, tekstilnih, prirejamo delavnice, izobraževanja in tako dalje. Jaz sem srednjo šolo obiskovala, sicer ni bila to moja prvotna izbira, sem se predstavljaj za ne druge srednje šole in zelo hitro ugotovila, da mi je pisana na kožo. Prvi zaradi tega, ker sem dobila ogromno enega znanja, ki mi je koristilo v vsakodnevnih stvareh, in drugič zaradi tega, ker sem imela zraven profesorje, ki so mi dejansko sem se počutila videno in slišeno. In vsi moji talenti, tudi tisti, ki so mogoče malo spali, so se začeli v meni prebujati. Jaz sem dobila eno tako dobro odskočno desko, čeprav sem takrat ogromno enega znanja dobila, skozi prakso uživala v delu v trgovini in naprej pri vseh ostalih stvareh, vendar sem se želela delati še vedno z ljudmi, zato sem se vpisala na delovno terapijo, vendar v času nosečnosti sem se prekvalificirala na študij kozmetike in kasneje tudi opravila ogromno enih izobraževanj, stvari energetskih terapij, refleksoterapije, barvne terapije. In tako se kasneje podala tudi na svojo samostojno pot, se pravi, odprla svoj terapevtski center in v roku leta in pol tudi prevzela blagovno znamko in celotno proizvodnjo, trgovino in tako dalje. Rada bi povedala, da mi je bilo popolnoma vse všeč. Vsi predmeti, ko so se mi kdajkoli zdeli nezanimivi, so mi tam postali zanimivi zaradi samega podajanja znanja in pristopa učiteljev, ki so mi v tistem najstniškem obdobju bili ena taka svetla luč, ko jo rabimo, da tudi ko nam padajo malo določene stvari, dobimo eno tako motivacijo za naprej. In velikokrat se spomnim ali na kak stavek, ali na kak dogodek, ko mi je dal eno tako možnost za naprej in občutek, da si lahko uspešen. In da tudi, če ti v začetku ena stvar ni zanimiva, ti lahko s pravimi ljudmi postane super. Ali pa dobra odskočna deska za naprej. In jaz sem izjemno hvaležna in jaz si res želim, da bi se moj sin tudi odločil zdaj za srednjo šolo v Slovenski Bistrici, to jaz navijam. Rada bi pa povedala, da kakršnokoli znanje, da s pravimi ljudmi, je vse skupaj veliko lažje. Tudi za tiste stvari, ko nam mogoče kdaj delajo določene preglavice. In en tak skupek vsega tega sem jaz doživela v Slovenski Bistrici in še zdaj sem vsem neizmerno hvaležna. Vsem želim dobro odločitev in vas lepo pozdravljam in se lahko vidimo kdaj pri meni v terapevtskem centru ali pa probate kdaj kak izdelek. Lep pozdrav!